Ja, gremo, ne? Pol pa smo. Akcija. Dobrodošel, Alen, v studiu po dolgem času. Videla ste že kar domača, ne? Kar je. Jaz se zato mi zdaj čakam, ali lahko začnemo, se bomo pogovarjali. A to je, Klemena, to je dialog ali to ideja? A ideja je to. Aha. Klasična, mislim, ne klasična, ker smo trije, ampak bo šel v tisto številko, ne? Se pravi 113. V rdečo, ja. Čekaj, ideja, zdaj, samo ideja je 113. Ja. Wow. Koliko pa vsega skupaj? Ja, pa je še tistih 40-50, pa še kaj remotov je 20. Že blizu 200. Blizu 200, ja. Hodo. Pa so pa še kakšne bonus epizode, ki so samo na Apple podcastu. Zakaj pa tja? Včasih kakšno solo stvar posnamem, pa dam sam audio gor, ne, čistko. Solo on. Solo on. To je najbolj nepriljubljena kategorija Zakaj? v XXX. Sam res, to je res brez veze. Ja. Ampak ja, tako, ful vam Zato, hvala. da sem na Apple. Ful vam hvala, ker ste si vzela čas, da se malo pogovorimo o eni tematiki. Bi pa mogoče eno stvar priznal, da jaz sem vaju oba spoznal na fakulteti, ekonomski, in oba sta me na drugačne načine vplivala na me, pa na mojo pot, pa nisem vam nikoli tako direktno, specifično povedal, kako. Andrej, ti si v bistvu naredil Astro takrat, to je 10 let od tega, Ja. tako da čestitke bomo malo... 10 let. Letos je 10 let, ja. Wow. Ja. Sem tudi par zgodbic na to temo. No, je super, super, evo. Je z vidika Astre mogoče to, da nikoli nisem poznal človeka, ki bi naredil eno stvar izključno, da je javno dobro, se pravi, da ni profitabilna. No, sigurno ti je to pomagalo pri socialnem kapitalu ali pa pri drugih nemonetarnih stvareh, no, ampak to je sigurno vplivalo na me pri ene par projektih, ki sem jih delal, in ene tudi ta ideja. Ne? To je bilo sigurno full impactful za me, ne? Da sem videl nekoga, ki je neko uspešno stvar naredil, pa ni imel profita v mislih od začetka. Hodo, hvala. Ja, ne, res, to mislim zelo resno. Alen je naredil startup Ljubljana takrat. Do 12. Startup Weekend. Ampak Ljubljana startup serija. Ja, ja. Ljubljana startup, ja. Pa bil si v EF Top 20. Ja, ti tudi ne? Ne. Mogoče sem tako reči, ne. Kaj ni bilo tako? Ne, jaz nisem bil. Ampak tako, ne. Kaj je to Top 20 bilo, da malo povej na EF-ju? Ne vem, če še vedno obstaja, ampak Kovač, profesor makroekonomije, je po prvem semestru na drugem nadstropju tam na ekonomski fakulteti izobesil seznam, mislim, da 30-40 študentov z prvega letnika, prvega semestra z najvišjim poprečjem. V prvem, V prvem semestru. Prvega letnika. Ja, prvega letnika, tako. Ne vem, je bila makroekonomija v prvem semestru, mislim, Ne, v drugem. mikroekonomija je bila v prvem. Makro je v drugem, ja. In niso bili nujno vsi sprejeti, ki so bili v top 20, torej v 20 najvišjih poprečij. To je bilo med 600 ljudmi, ne, to, da bodo ljudje razumeli. Ne. Ja. To je top 20 ljudi s povprečjem izmed 600. Ja, teda poprečje, ne vem, koliko so bila tam od 8 naprej, ne vem, nekaj takega. Skratka, en dan, to je izobešeno, si šel gor pogledati, če je bilo tvoje ime gor, če je bilo cool, si bil povabljen na nek intervju in potem smo imeli intervju z profesorjem in če si ga, ne vem, impresioniral, če si mu bil všeč, ker na koncu tudi, če nisi imel tisto dovolj visoke ocene, ampak si bil na tistem seznamu 30-40, še vedno mogoče lahko prišel not, je kdo drugi spada. In potem smo bili v drugem semestru pri njemu, ne vem, mislim, da smo imeli posebno vaje za makroekonomijo in to so bile v bistvu debate. Ampak ja, v bistvu, že še danes, ko gledam, pa ko vidim, kdo vse je bil v tisti skupini, je res dosti ljudi naredilo fajn zadeve. No? Absolutno, mislim. Ja, srečal sem te prvič, videl sem te v bistvu, nisva se spoznala, ta Ljubljana startup. In valjda to mi je bilo impresivno, ne, da je nekdo se spomnil enega projekta, ga izvedel. Potem pa sva se srečala, ko si ti podcast za kulisje
launchu. Ne vem, če bojo to poslušali. Subscriberi za kulis. Mogoče, Mogoče bojo. Ja. No, ampak pač to je bil en prvih podcastov slovenskih, ki sem jaz stik z njim prišel. No. Pa da je bil tudi, jaz sem ga tretiral kot uspešnega. Ne. A za tiste čase je bil ful uspešen. Ja. Bilo je tako early, da so mi ljudje, torej feedback, ki sem ga jaz dobival od poslušalcev, je bil, Alen, to so predolgi podcasti, mislim, da je bilo, ne vem, uro, 10-15 minut, daj to na 2 dela, skrajšaj, ne. Veš, da bomo lahko poslušali 2 delih. Ampak to je nesmiselno. Fundamentalno ne razumeš podcasta kot medija, ne. Tako early smo bili. Ja. Ampak ti si pa naredil veliko inovacijo, se mi zdi, v Sloveniji, kaj ti še podcastov s tem, ker si se odločil distribuirati tudi po YouTubeu. Ker mi predtem smo v bistvu vsi samo distribuirali po RSS feedu. Vse Klemen je tudi hotel sam audio. Ti si prival na to? Ja, mi dva smo prvo epizodo snemala, on je bil prvi gost in je rekel, prišla sva noter v tisto pisarno, ker bi mi dva snemala, bili so mikrofoni naštimani gor in je rekel, kje pa kamera? Pa sem jaz rekel, ne, to bo pa samo audio oddaja, ne? Pa on rekel, pizda, to je pa po moja napaka, ne? In pa sem dal za foro telefon tja, da je posnel. In ja, tista epizoda, prva je posneta, bila tudi, je tudi na YouTube objavljena in to bi bila res napaka, zdaj, ko gledam za nazaj, ker to je res, kar si rekel. Ja, ker YouTube je močnejši, ja. Ful. Sloveniji. Isto YouTube kot neki top of the funnel za tebe, ne? Potem ljudje... Sigurno, ja. Sigurno. Ja. Pa lažje se poistovetijo, tudi vidijo te. Ja. Veliko stvari je drugačno. Tako da definitivno je bila to prava izbira, ampak stroške je pa dala krat 5, krat 10. Se to. Krat 10 mogoče celo. Video je ful težje delati, ja. In montaža, in oprema je dražja, in veliko stvari rabiš. Pa implikacije na... Veš, na samo snemanje, ne? Ker jaz sem snemal remote, jaz sem takrat še v Nemčiji živel in nisem ne rabo biti niti v Sloveniji, pa tudi ni pomembno, kje si ti, kje je oseba, potem postane osvetlitev, pomembno vse, pač ful se zakomplicira zadeva. To je res, ja. No, ampak to sem hotel in to zelo resno mislim, ne, da vidva sta ful vplivala na mene v tistem obdobju mojega življenja. To so bili prav specifično študentski časi moji. Jaz ekonomske nisem zaključil, vidva sta, ampak že sam to, kar sem dobil od vaju, ne, jaz vedno pol vsakmu svetujem, ne gre študirati. Zaradi socialnega kapitala, pa zaradi poznanstev, ne zaradi znanja, saj družboslovne fakse. Ne. Tako da to je mogoče moj nek tak nastavek, bi se pa z vama rad pogovarjal o izobraževanju danes, predvsem zaradi tega, ker je Andrej naredil pač to velik projekt, pa odmeven projekt v Sloveniji, pa Alen, ki zdaj si potopljen popolnoma v education. Tako da sem želel z vama malo govoriti, lahko gremo prvo na Astro, v teh zadnjih 10 let, mogoče kakšne stvari, ki si jih opazil, videl, spremembe, pa bi me pa ful zanimalo tebe vprašati malo, Alen, kako ti gledaš na education na splošno, pa na prihodnost. Lahko imamo eno dobro debato, ja. Ja. Evo, 10 let Astre. Čestitke. Ja, hvala. Mislim, da sem posnel, predno sem v bistvu začel, to je nekje ta video na mojem računalniku, ne vem, če sem to sploh daj na YouTube objavil, ker sva tako z bratom v sobi in takrat sem jaz lih testiral, prav spomnim se, sem rekel, to mora biti pa malo boljši video kot intro, ki bi bil na spletni strani, pa tudi za YouTube kanal, ker 10 let nazaj kamere na mobitelih so bile še malo slabše, ne? In sem si od enega frenda sposodil digitalca in sem hotel posneti en nagovor uvodni, ne? In ker smo se še malo igrali s to kamero, ne? Sem prav tako sem rekel, danes je, ne vem, kjer datum je bil, ne? Zdaj jaz razmišljam, da bi en tak projekt naredil in ne vem, kaj je sploh cilj. Sam rad bi to delal, ne? Rad bi to naredil in bomo videli, kje bomo čez 1 leto, sem rekel v tistem videu, ne? Prav poiskal bom, če imam to še kje tako...
Se pravi, preden si se lotil česarkoli, si intro posnel. Ja. Okay. Ja. Preden si mikroekonomik. Ne, to sem že imel. Okay, to je bilo za to, kar sem jaz imel v glavi. Jaz bi zdaj naredil en portal, ne, spletni. Se pravi, jaz bi naredil prav neko domeno bi imel in bi prav tako to delo, ne, kot neko aktivnost zdaj, nekaj časa. Lik zaradi tega, ker so te videi od mikroekonomije dobili tako dober odziv med študenti takrat ekonomske fakultete. Ne. In ja, ne vem, če se Alen spomne, ime na začetku ni bilo Astra, ampak je bilo Lahko je. A to je iz zvezkov tisto? Ja, lahko je. Kao da ni težko, ne, ampak je lahko. Dobro, da si zamenjal. Ja, in to je bilo po moje ne vem, 3-4 mesece sem tako delal na nekem WordPressu, pa sem pa Astra vzel ime. Ja. In kako si se lotil? Ti si šel od začetka osnovno šolo? Najprej sem tako čist, zelo sem se zgledoval po Khan Academy, to ni nobena skrivnost, sem tudi že večkrat povedal, ker mi je tudi bil zelo všeč ta njihov format. Se pravi, brez da ti sam sebe snemaš. Takrat sem prvič tako začel razmišljati, pa se tudi malo brati o temu v uporabniški izkušnji. Takrat sem se v bistvu prvič tudi srečal s tem, kar ti počneš, z UX-om. Kakšen naj bo sploh video izobraževalni? A naj bo to, da ti neki sebe snemaš v obraz pa govoriš, ali moraš sebe snemati pred tablo, ki pišeš, a snemaš sebe, pa je tam v kotu ena glava, In ta Khan Academy stil se mi je zdel najboljši. Se pravi, samo screen capture, se pravi, samo zajem zaslona, črno ozadje in pisanje z roko v bistvu. A veš, kapol eni na grafično tablico. Eni so take, recimo, videe delali, da so full. In te videe od Khan Academy so zelo taki basic, mislim, kako bi rekel, avtentični so full. Kada nekdo tako ti dejansko sedi zraven tebe in ti piše na list. Ker spomnim se takrat, eni so tudi neke take videe začeli delati, ampak so full dali v to, da se vse lepo napiše, da v bistvu program to izpiše tekst, da se to, kar ti govoriš, da se izpisuje kot nek PowerPoint. In pa so bile takrat prav debate, kaj je zdaj bolj učinkovito. In bilo je ene par teh pristopov in veliko komentarjev je bilo, da če je preveč zmontirano, da ni tok, kako bi rekel, ni ta zgaretenšna, da ta moment, ko nekdo nekaj piše z roko, da toliko hiter, kot ti lahko pišeš z roko, toliko lahko nekdo tudi hiter, dojema, kot ti pišeš. Ker če ti daš recimo takoj na zaslon celo stvar, je že tako, je že, možgani so že v zadnji. Koliko si imel srečo, da si ta prav format takoj na začetku zadev? To je bilo, ker še do danes ni boljšega. Ne, to je bilo ključno po moje. To je bilo po moje ključno. Sej, zato eni pravijo, da ta način, da najboljši profesori so tisti, ki uporabljajo tablo. Tudi v klasični učilnici, da to, če daš ti na PowerPoint, to je ta katastrofa. Ker pač, nisem nikoli razmišljal. Recimo, ful je znan ta profesor fizike Walter Lewin iz MIT-ja. On je ful znan po temu, da tabla, in skredo, in on je ful znan po tem, da ful dobre črtke na črtice riše. Ja, pa ful lep krok pa take. In ja, to je pač neka debata v tej sferi, kaj je v bistvu najboljši medij. In tabla in hitrost pisanja na tablo ne bi bil najbolj optimalen medij za tistega, ki usrkava to, kar se tam predava. Pa so pa prišli v te učilnice, so pa prišli te projektori, pa to, in se je to malo, in jaz se spomnim teh, tako tudi na faksu predavanj, tisti, ki je nekdo dal še. Ja, nekdo dal te, mislim, brez veze, daj mi pošel
PowerPointe, se pol jih imaš. Ja, in bom jaz to Mislim, prebral, češ. ne? Mislim, brez veze. Sploh, če nič dodatnega ne poveš, ne. Tako. Ja. To so bila recimo ful slaba predavanja, ne, tistih profesorjev, ki so tako delali. Tako da ja, to je bilo ful pomembno, ta izbira tega formata in mislim, da je to kar optimalno. Zakaj si verjetno si dobil velikrat to vprašanje? Ja. Zakaj si to naredil? Ampak bolj me zanima tako, če gremo lahko bolj deep, glede na izobraževalni sistem, ki ga imamo zadnjih 200 let. Ja. Jaz sem imel s tem, če sem spet malo iskren, jaz sem imel s tem izobraževalnim sistemom ful težave. Jaz sem z matematiko začel zaostajati že v osnovni šoli in to se je točno tako zgodilo, da sem bil v razredu, neki koncepti so se razlagali na novo, jaz nisem upal povedati, da ne štekam ama nič in klas je šel naprej. Ja. In meni se je začelo to po moje v 4., 5. že začeti dogajati, da konceptov nisem razumel, sem pa nekako izdelal te kontrolke glih za glih, da sem naprej šel. Ne? Ja, ja. In se pravi, to se je ta snežna kepa neznanja začela valiti za mano in to se prav čutim, da s časoma sem jaz mnenje vse imel kot manj pameten samo od večine ljudi, ker sem videl, da ostali štekajo, jaz pa ne. In sem rekel, ok, jaz sem pač bolj neumen od ostalih in to ful vpliva na enega tam malega. In zdaj verjamem, da ni res to. Potem sem šel tudi IQ meriti, pa je bil nadpoprečen, pa tako, ko se pogovarjam z ljudmi, nekako nimam več tazga mnenja o sebi. Ampak ta šolski sistem, ta način je za mojo osebnost produciral tako mnenje o meni. In koliko mi klej puščamo na mizi, ali pa noče reči na mizi, od zadnji enih posameznikov, ki niso neumni, ki so mogoče ful talentirani, ful nadarjeni, ampak jim ne paše ta način industrijskega izobraževanja. Ja, mislim, lej se, veš, tam mogoče v tem razredu, ki si ti bil, je bilo še par takih posameznikov ali pa posameznic, ne, pa mogoče so oni imeli boljši podporni sistem, veš, so doma starši jim omogočili več nekih še dodatnih teh aktivnosti, da so oni pol doma to predelali. Ja. In matematika je sploh tak predmet, kjer imaš ti zelo majhen procent verjeten tistih, ki takole sliš neki in pol mogoče niti sploh ne rab več nikoli, veš, nič narediti, dobi test in kar briljera. To so pač tisti, ki so za matematiko malo bolj talentirani, nadarjeni, ki imajo že tako nek smisel, za številke pa pač vrednosti in tako naprej. Ampak to je velik problem, ki si ti zdaj omenil. Se pravi, da in pa tudi to, da se spušča tebe pol naprej z nekim polovičnim znanjem. To ni... to je zelo skregano v bistvu z pol svetom, ki se ti soočaš enkrat kot odrasel. V bistvu šolski sistem bi lahko rekel tako, da pač spušča naprej s polovičnim znanjem, pa se jaz pol imam tukaj neke prispodobe, da bi pol ti, ne vem, šel si zamenjati gume na avto, pa bi ti jih zamenjali 75%, ali pa bi piloti imeli 50% uspešnost pristankov. Pač tega mi tako ne živimo svojega življenja pola. Mi pričakujemo pač, da telefon, računalnik dela skozi. Ne 50%, 60% časa. Ja, to se mi zdi, da ful pomembno za ta osnovni nivo, se pravi osnovne šole, da bi vsi mogli vedeti 100%. Pol pa se greš bolj na fino usmerta. No in to, se recimo, to tudi ta avtor Khan Academy, Salman Khan, on je napisal eno zelo dobro knjigo, ki sem jo jaz vedno priporočal vsem, tudi ki mogoče delajo v izobraževanju, ki imajo kakršne koli veze s tem, s poučevanjem, z izobraževalnim sistemom nasploh. Naslov je One World Schoolhouse, kjer on v bistvu malo piše to svojo filozofijo o izobraževanju. In tam zelo lepo pač opiše, da, in jaz se s tem strinjam, da glavni problem je to, v tem sistemu, da se da
enako stare posameznike, ne, skupaj, in pa se pričakuje, da bojo oni enako hitro napredovali na različnih področjih. Ne. Kar... Že na enem področju. Ja, ampak šola ima, veš, ima različnih stvari, ne, da čist možno, a ne, mislim, on pa pravi, da verjetno v prihodnosti bo bolj prav tako, a ne, da bojo različno stari posamezniki, a ne, skupaj in bojo različno hitro napredovali na različnih področjih. A ne. Pa bolj toleriran sistem. Pa tudi mislim, da prihodnost bo šla v to smer. Zdaj, če mi že nas tri pogledamo, ne? A imamo mi isto znanje? Veš, če pogledamo, okay, ti veš nekaj več o dizajnu. Absolutno ne. Itak da ne. Zakaj potem šola nas sili v to, da dejansko moramo, ko pridemo do 8. razreda osnovne šole, 4. razreda srednje šole, imeti isto znanje na nekih področjih? Ja, jaz mislim, da poznamo odgovor. Povej. Mislim, odgovor je zgodovinski, ne? Vse to, ja. In napačen, ampak povej ga zgodovinskega. Ne, mislim, da so Angleži uvedli ta način šolanja, vsaj kolikor sem se jaz spuščal takrat v zgodovino našega izobraževalnega sistema. In tista kraljica, ki je odredila ta sistem tudi po vseh kolonijah po svetu, ne, ker Anglija je bila velesila, imela je kolonije po celem svetu, recimo Indija, ne, in izziv je bil, kako izšolati sistematično ljudi za delo v tovarnah. Delo in potrošnike, ja. Tako, ja. Se pravi, industrijska doba, imamo tovarne, tekoče trakove, ponavljajoče se aktivnosti, naloge, teske in na tak način si tudi učilnico naredil. Ne? Se pravi, enega učitelja postaviš spredi, imaš gručo učencev, ki isto stvar poslušajo in se iste stvari učijo isto hitro. Se pravi, jih spremeniš v nekak te zobnike, ki so v tovarni, da so zamenljivi. A ne? Ker ti, če imaš tovarni nezamenljive ljudi, imaš zelo visoko tveganje. Nekdo umre, nekdo zboli, nekdo zamenja službo. On je bil nezamenljiv. Ne? Ja. Ti moraš narediti ljudi standardizirane. Ne? Ja. Se pravi, da jih lahko samo zamenjaš. In iz tega pol izhaja ta sistem, ki je izredno učinkovita, ne? Tako kot je učinkovita tovarna. Ne? Sam ljudje smo tako zelo različni med sabo, sploh ko gre družba pa civilizacija naprej. Ne? Pridejo na površje ene stvari, ki je nekdo 10-krat boljši od nekoga v določeni stvari. Ne? To takrat v tovarni ni prišlo toliko do izraza. Ne? Danes pa prihaja v tem svetu, ki živimo. Ne? Ja. Ampak nekak sistem šolski je praktično ostal skoraj enak od takrat. Ne? Yeah. Skoraj enak. No. Nočem zdaj delati krivico, ampak ful počasno. Ja. Mislim, večina ljudi se niti ne sprašuje, ki tam zdela na ministrstvu, zakaj imamo tak sistem, kot imamo. Ne? To je pa vedno fundamentalno vprašanje pri dizajnu. Zakaj nekaj izgleda tako, kot izgleda? In odgovor si velikar opisal, ne? Ampak ni več to glavni problem družbe, ni več to glavni cilj družbe, da imamo pač delavce. Ne? Glavni cilj družbe mogo biti ustvariti, pomagati nekomu postati zdrava oseba, ne? Na vseh področjih. Fizični, da ima tudi socialne veščine, da ima neka znanja, pa ne imeti vseh istih znanj. Vse verjetno se strinjamo, da je neki base knowledge, ki ga rabiš iz določenih segmentov. Za prihodnost education se predstavljam prav tak, vsak učenec ima čisto svoj kurikulum in njegov vsak dan se začne z vprašanjem, kaj se želiš danes naučiti. In se jaz v bistvu, vse isto je kot pač v življenju, ne, pač po šoli. Če se želiš kaj naučiti, se lahko, če ne, ne. V šoli se mi zdi pač, da bi fundamentalno vprašanje moglo biti, kaj se želiš danes naučiti in izhajamo iz neke intrinzik motivacije, interne motivacije učenca, mene pa to zanima. Potem pa rabimo nek sistem, kako mu na to stvar, ki ga zanima, dodajamo, kako zanima te, ne vem, nogomet, ne. Lahko skozi nogomet te naučimo geometrijo, lahko te naučimo biologijo, lahko te naučimo marsikaj, ne. In pred kratkim ni obstajala tehnologija, ki je to omogočala na skalabilen način narediti, ne, zato si pač treba tistega učitelja spredaj, ampak kmalu več temu ne bo tak, ne. Pa arhitektura je še ful zanimiva. Ne vem, če ste kdaj razmišljala, v bistvu, kaj so naše šole. Dosti krat so neke stare, ne vem, ali gradovi, ali res neke stare ustanove, pač, ki imajo zelo standardizirane velikost sob, vse zgleda isto. In prav
so zgrajene na tak način, da v bistvu imamo tak način izobraževanja, kot je danes. Ker če želimo v ta prostor dati ta novi program, ne, torej, da ima vsak svoj kurikulum, ne bo šlo. Pač dejansko bi mogel biti to neki res open space z učitelji še vedno, moje mnenje, ampak čist drugi sistem mora biti. No. A imaš ti kakšne poglede na to? Ali je šel zdaj kar določene predloge? Ampak jaz mislim, da Skandinavci, nisem se toliko spuščal v izobraževalni sistem, mogoče ste se videli bolj, ti si tudi bral te knjige na tem področju, ampak mislim, da oni drugače delajo. Ne? Pa tudi doskrat sem zgodbe slišal iz tam, ne? Da recimo veliko manj je testov, veliko bolj je open book testov, pa preverjanje znanja, pa naloga. Se pravi, da ti ne oduzamejo orodij, ki jih ti imaš v vsakodnevnem življenju na voljo. V tem primeru je to lahko telefon. Knjiga še najmanj, ne pač lahko imaš kadarkoli. Ja. In mi to vse vzamemo nekomu, ko ga testiramo. Ne? Ja. Da zares testiramo, da ima on to v glavi. Ne vprašamo se pa, zakaj mora imeti to v glavi. Ne rabi. Ker v bistvu nikoli ne prideš do situacije, zdaj sem v koči, veš, že nekaj časa in imam Starlink. In v bistvu, po moje, smo par let stran, 5-10 let stran, ko boš sred Sahare, boš imel na voljo hitrost interneta, ki je zdaj preko optike, v centru Ljubljane, satelitski internet. Se pravi, dostop do informacij v tej zadnji fazi informacijske dobe bo povsod na voljo. Ampak ne pripravljamo otrok za to dobo. Mi mu kar vzemamo stran informacije. Ti moraš informacije imeti v glavi. To faktografsko znanje. Ja. In to se mi zdi, ne vem odgovora, zakaj je temu tako. Vem pa, da v Skandinaviji, to sem hotel reči, da tam se zavedajo tega, pa že drugačne pristope imajo. Ja, to bo potrebne velike spremembe. Ja. Ne vem, kaj gremo kar na prihodnost, ali damo še malo Astra, mogoče razdelati. Mislim, lahko gremo na prihodnost, razen če imaš ti kaj. Mogoče, veš kaj, mogoče samo ena tema, ki se mi zdi tukaj zanimiva, pa lahko malo predebatiramo, je to, jaz itak zaradi tega projekta imam pa tudi veliko stika z mladimi, pa večinoma pol z srednješolci, pa pol, ko končajo srednjo šolo. In itak nekako v Sloveniji se večina proba upisati na gimnazijo, po končanju osnovni šoli. Ampak polka zaključi gimnazijo, se pa tudi vejo, mislim, pol tudi nekako se odločijo za faks, ampak prav ta točka, ko ti končaš gimnazijo, velikrat, sem slišal to, da oni pa so to, mladostniki, ki so recimo bili, ki so imeli zelo dobre rezultate, so maturo naredili s samimi peticami in tako naprej. In rečejo, jaz zelo veliko vem, ampak se mi zdi, da nič ne znam. Da kamorkoli bi jaz zdaj prišel delati, čeprav moje spričevalo kaže, da sem jaz odličen, jaz se ne znajdem. Ne bi se znajdel in se tudi ne znajdem. Sploh ne vem. Se pravi, sam čakam, da grem na faks, da še za par let to Podaljšam. Odložim. Ja, potem še absolvent, še lahko podaljšaš. Tako, in kaj imamo mi tukaj malo razliko, sej to je pol od vsake države, malo odvisen tudi kakšna je mentaliteta pa to, ampak v Sloveniji se mi zdi, da je zelo postalo glorificirano to gimnazijsko izobraževanje. Ampak v resnici je gimnazija priprava na univerzitetni študij. In to se dostkrat, veš, ko imaš ti, tako imaš vedno te, tako ko imaš za faks, informativne dneve imaš tudi za srednje šole, In to se pač ne pove. Ne pove se, da gimnazija je samo umestna stopnja med osnovno in šolo in univerzitetnim izobraževanjem. Se pravi, z gimnazijo ti ne moreš pričakovati. Ti si se sam pripravil na še bolj poglobljen študij nečesa, kaj ne bi ugotovil skozi srednjo šolo, kam bi to šlo.
Ja, na koncu pa še pojma nimaš, na kaj bi se vpisal, ker ne veš, kaj te veseli, Tako, ker ti šola ubija radovednost. Tako. Vse to sem jaz bil naenkrat na eni debati, ko smo se to pogovarjali. Ne? In za ful velik mladih bi bilo dost boljš, če bi pri 18-19 imeli poklic. A ne? Se pravi, da bi nekaj znali, se pravi, da bi lahko šli nekam delati, da bi lahko, začeli nekaj služiti. A ne? Ampak upisati otroka na poklicno šolo je pa za marsikjerga starša Poraz. kot nek poraz. Ja. Čeprav mogoče bi za tistega fanta ali pa punco bilo super, če bi skozi srednjo šolo dobil neko prakso in bi imel poklic. Ne? In tukaj recimo Nemčija je dost drugačna. Enkrat sem pač gledal, kako imajo, sicer sem že malo pozabil, ampak tam recimo je dost večji vpis na njihove poklicne šole. A ne? Ampak tudi vsi starši želijo, otroka v gimnazijo spraviti, oziroma v ta... Ja, Ti si živel v Nemčiji. Ja. Ja. Ampak, je tudi tako, ne? Tudi njihovo gospodarstvo ima dosti večje potrebe po tem. Ne? In tako, to se vse tako nekako prepleta. In najprej, to je recimo ena stvar, ki bi jo bilo pri nas treba. Ne bo se to nikoli spremenilo, ampak ni nič slabo, če nekoga zanima, ne vem, če ga zanimajo avtomobili ali pa če ga zanimajo računalniki, pa gre na srednjo računalniško šolo, namesto gimnazijo, veš. Ni to nič tazga, ne. Kaj pa si tekom recimo teh 10 let, kako si razmišljal, če si razmišljal to razširiti ali pa razširiti ta projekt? Ne? Ja. Se ne rabimo zdaj govoriti o tem, kar sva zdaj naredila, ne? Ampak tako, kakšni so bile ideje, bi si povezal z vlado, z učitelji, kako bi to malo bolj... Ideje so bile vedno bolj v smer razširitve tem, se pravi tudi drugi predmeti, ampak pol nikoli več v bistvu od tistih prvega leta pa pol 2 let nisem najdel časa, ker sem se pač začel preživljati z drugimi stvarmi. Ni se pa javil noben tako, jaz znam ful dober kemijo, jaz. To v bistvu... Mislim, to me je ful zanimivo. To v bistvu je bil meni tak zelo zanimiv. Ja. To je po mojem najbolj zanimivih uvidov teh zadnjih 10 let. Da kljub temu, da sem jaz nekako prek tega recimo vratu kvazi slaven, da ni nekdo, ki pa je res učitelj, da ni rekel, jaz pa mislim, da sem najboljši učitelj za kemijo v Sloveniji, in bom naredil. A daš moje video gor? Tako. Samo to? To je meni ful zanimiv. Ja, meni tudi. Jaz sem v bistvu s tem, jaz sem takrat mal sem razmišljal tako, če jaz to naredim, bo to zgled ful in bomo mi tako v parih letih imeli vse vsebine šolske, bomo tako imeli, ker pa se bo tam najdel pa ena od profesorca. Standardiziral bi lahko učni proces, ker ti veš točno, kakšen je in ti bi rekel 7. razred osnovne šole, tukaj je vse. Imel sem zelo podobno, tako, kot imaš ti kdaj, kar rečeš za podcast, veš, kaj te kontaktirajo, kjer opremo imaš. To sem jaz imel po moje v teh zadnjih letih, mislim v teh preteklih letih. Ne bom rekel, da je bilo tega veliko, ampak parkrat, so se oglasili posamezniki ali pa posameznice in so vprašali, jaz bi tudi nekaj tazga delu, povej mi oprema, kakšna je. Okay. In veš, kaj sem jaz delal? Jaz sem rekel, prid k meni po to opremo, jaz ti dam to. In jaz sem celo parim posameznikom posodil to tablico. In oni so meni skoraj vsi prišli nazaj in so rekli, to je bolj kompleksno, kot sem si jaz predstavljal. Tehnično kompleksno. Mislim, bolj kompleksno, ne vem. Ja, vse. Pač vse skupaj, meni se to ne da. Ker ti moraš povedati, kako dolgo si ti to snemal, Andrej, Torej, čau si faks, kako dolgo je trajalo to snemanje? Ja, to je bilo pač leto pa pol. Vsak dan? Ja, brez se to opiši. Ja, brez česarkoli drugega. Tako pošlješ mesec, Andrejo, lahko dobimo, ne snema. Eno leto in
to je res težko zdržati ta proces, ker ti nisi imel na začetku nekih full rezultatov, kot zdaj, ko full to ljudje vejo in si tudi ti dobil neki renome, ampak je bilo pač vseeno je bil cool, nice projekt, ampak da si vztrajal v tisti fazi, to je težki del, ne? Ja, to mislim... Ampak mene... Ne veš, kaj bo plačilo, pa koliko bo. Ja, ampak mene to niti sploh ni zanimalo takrat, ne. Se mislim, da to je... Vse te ne more, ker ne moreš 1 let pa pol. Ne moreš. Mene je enostavno toliko veselilo to delanje teh vsebin. Ampak ja, en tak čist proces je bil, ne vem, jaz sem dopoldne snemal, pol ponavadi ob 12 sem imel kosil ali pa sva šla s kolegom nekaj pojest ali pa malo na koloven, da sem se malo zluftil in pol, ne vem, ob 1-2 sem šel naprej in sem to, kar sem posnel, sem vse zmontiral, ne? Se pravi zmontiral, da sem pa sam pripravil to za objavo, a kakšne videe je bilo pa treba malo bolj montirati. In pol popoldne tako od, ne vem, 5 do 8 sem pa jaz pripravljal za naslednji dan, ne? Snov. Sem reševal naloge, tako pripravil sem si, ker uspešnost snemanja je bila ful odvisna od te priprave, ne? Čeprav zgleda dostikrat v teh videih, da sem jaz improviziral, ne? Da sem jaz sproti to, vse kaj sem, ampak veliko sem imel pripravljena, ne? In to je bil ta konstanten proces. Potem sem se pa zbudil in naslednji dan sem imel že tam 2-3 papirje pripravljene in sem samo v bistvu to razložil. A veš, in vmes, če sem jaz to zvečer delal, se mi je do jutra sigurno v glavi pol še neki to, kako to boljš razložiti. In to je bil en tak proces, continuous, ki je bilo skozi. Eno ključno besedo si tu uporabil, da je tebe to veselilo, oziroma te veseli. Ja. To se mi zdi tudi ena izmed težav izobraževalnega sistema. Itak, to... Oziroma, če povemo z primerom. Zih je vsak od nas, tudi ti, ko poslušajo, ne, si imel primer učitelja, ki je bil res fenomenalni učitelj. In je zelo velika verjetnost, da v tisti snovi izveš ful dosti, ker je bil pač dober učitelj. Tudi če te ni snov zanimala, ne, ampak je znal razložiti, oziroma ona znala razložiti kakorkoli. In pač je ta vloga, ne, veselja do učenja in učitelja je res igra danes, bi rekel, še celo preveliko vlogo na to, kaj nam je všeč in kaj nam ni všeč. Jaz mislim, da to je prvo resno sito po tem, v kakšno družino se ti rodiš, ki ful določ trajekcijo tvoje prihodnosti. Katere učitelje imaš? Tako. Ja. A veš, jaz vem, da je sigurno v vsaki populaciji, vsako leto je lahko stari ful enih ljudi, ki bi lahko bili inženirji, ki bi lahko bili v teh STEM smereh. Imajo potencial. Tako v odraslem življenju. Ampak nekako v tem procesu izobraževanja se jim to nekako priskuti. Veš, koliko meni ljudi napiše, jaz sem sovražil matematiko zaradi profesora ali pa profesorce. In sem ful zadovoljen, ker sem zdaj te tvoje snovi najdel in zdaj meni to ratal jasen in zdaj meni to dober ratal. Ja, se tisto, kar ti rata jasen, challenge, presežeš, ti rata dober. Ti rata dober. To dopamin dobiš. Ja. V bistvu zdaj razumem nekaj, kar se mi je prej zdelo ful kompleksno. Tako da ja, to je ful, to je velik problem. Ampak zakaj, mislim, da res imamo tehnologijo, to je če 20-30 let stara tehnologija, da posnamemo, najdemo v Sloveniji najboljšega učitelja na vsakem področju, se posname, cela zadeva se naredi res vrhunski program in da imaš znotraj ene snovi res zanimivo, cool razloženo zadevo. Ne? Veš kaj meni? Sorry, če Samo da še dodam, ponavadi, kontrargument, ki jaz slišim je, ja, če bo vsi gledali videe, kaj pa socializacija? Mislim, da lahko socializacijo rešimo na drugačen način, ampak ne, to je pač res kompleksno zadeva, ker šola ni samo kaj se učim, ampak kako se učim, kje se učim, s kom se učim, kaj se učim. Pa vse kaj ura, 45 minut matematike, socializacija je prepovedana. Ti se ne smeš pogovarjati, nekaj, ki se pogovarja. Ja, se to še to. Ne, se malje, a veš, malje tudi to, da
Se pravi, kaj osnovna šola je od 6 let do 14-15, srednja pa od 15 do 18-19. In mislim, da družba je nekako tudi tako se organizirala, ne, da se pač vse te ljudi, toliko stare, da v te zgradbe, Ja, da pač ne delajo galame. kažin v družbi. A ne? Pa da lahko starši delajo. Tako, To je v bistvu- To ker je varstvo plus Ja, življenje. tako, ker ja. itak smo zdaj videli, ker je bila korona, ne, ker je bilo neko kvazi učenje nadaljavo oziroma šola od doma, da to ne gre. Ne? Mislim, da če nimaš ti... So full padli rezultati. Tako, na maturi, ja. to. Um, Ampak veš kaj meni insane, ne, da v vseh 10 letih, recimo moj podjetniški ne razume vseh ministrov za izobraževanje pa za šolstvo, da en ni dobil ideje, da reče, ok, imamo klej en primer, uspešen, kaj če bi mi res brali, nekaj keša damo, zberemo najboljše učitele, po neki metodologiji in posnamemo celotno stvar. Online, da jo imaš ti samo kot support, ne? Ti priješ iz šole, pa rečeš, danes je bil dan 23 pri kemiji, klej imam video najboljšega učitelja kemije, lahko pogledam to v slovenščini. Da se to noben ni spomnil. sej mogoče se je, sam to je, veš, to je full simple birokracija. zadeva. Res, ja, ni tako težko narediti, niti ne stane. Tako, to. moj podjetniški tega ne razume. Jaz, če bi bil na mestu, ne vem, ministra za izobraževanje, ok, neki malce bojo imeli pa to, ampak da ne greš tako, ok, imamo tehnologijo, Ja. za ston to naredimo skoraj, zelo pocen, z Veš nekimi kaj, sredstvi. mogoče je kle tudi neko lobiranje pač teh učbeniških založb, pa veš, vsako leto nova knjiga, ne vem. Se jim rečeš, glej, vse ostane, to bo samo dodatno. Ja. Ne? Pač to je pič na začetku, se na koncu, ko se vidi efekt, lahko spremeniš. Mislim, sigurno je veliko težav, ki jih mi zdaj ne vidimo. Ja. Ampak vse ne, ful bi se dal več narediti in se ni nič v bistvu naredilo. No. Saj jaz nisem zaznal, razen to, da so moje mogoče kakšne boljše računalnike v šoli ali pa tablice. Kaj se je sploh naredil, a veš, v 10 letih? Ni nekih inovacij, ful velikih. No? 9-letka, ne, to vem, da je mal drugače, prej grejo, mal prej neke snovi začnejo obravnavati, ne, sam dosti na istem nivoju, ne, in tudi ljudi, ki pluva ven ta sistem, ne, vemo, da imajo ogromno težav, ne. Ja, Ogromno težav z definiranjem svoje pozicije v tej družbi. Ja. Ja. To imam pa jaz stik z temi, ki jih plune ven ta sistem, 20, 21, 22. To je totalno neizoblikovana oseba, ki ne ve svojih ciljev, ne ve, kako bi se lotil sploh odkrivanja svojih ciljev, svojih strasti, v čemu sem dober. Až to jim ne da sistem, da je reče, ti si dober v tem, Ja, pet malo bolj v to. Totalno zgubljen. se to. Bom mogoče bi celo rekel, da velik del te generacije ali pa velik del populacije, te mlajše, da nima tega sploh nobenega občutka, kaj bi bil naslednji korak v življenju. Ne? Vse za Pa našo vojske ni generacijo. več. Ja, ja. Až ful enih stvari se mi zdi, da, tako, da se ne zavedamo, kaj se ustvarja. Ne? Kakšne potencijale se pušča neizkoriščene, a ne? Za pač družbo. Ne? Mogoče kle nekaj, kar se mogoče lih tok ne nanaša, ampak se mi zdi, da meni je to dost pomagal, je to, da sem jaz že v srednji šoli bil v dijaškem domu. Se pravi, da sem se v bistvu preselil za čas šolanja nekam drugam. In jaz mislim, jaz bom to zdaj govoril čisto tako, ker jaz sem bil v nogometnem razredu v Šiški. Za fanta, po moje, je to v tej starosti ful dober. Da ti greš Stran od mamice. Tako, da greš ti točno to. Ja. Greš ti stran od mamice in tako, meni se zdi, da mi vsi, ki smo tam bili, smo dobili nek head start v smislu, da ti mal že prej začneš tudi razmišljati, a veš, odločen si od staršev in razmišljaš mogoče že malo več o sebi, o svoji prihodnosti, o raznih stvarih. Tako da jaz recimo, če bi to, kar si malo omenil na neko future šolo,
se mi zdi ta del, da se ti tudi v tem času ločiš od staršev fizično, ne? Da malo zagledaš svoj svet, ne? Se mi zdi ful dobro. Se v Ameriki recimo tega več, zato ker je veliko tega pol, da gre folk na college in se zelo to premeša. Ne? Ko v Sloveniji vse, veš, dobro, ti si recimo primer, ki si šel iz Maribora v Ljubljano za študij živeti, pa si recimo padel v to. Isti efekt. Ja. Super. Veliko pa v srednjo šolo si šel? Ne, na faks. Ne. Jaz sem pa recimo že v srednji šoli. Sej nisem šel... Dobro, tu si 19, to je že... Si že bolj zgodkovan, ja, ampak je tudi fajn. No, vse mislim, da to ful boljša. Ja, zdaj, če se za nekoga, ki je doma v istem mestu. Do 33. Že isto mesto, veš, tudi novo mesto spoznati, kako se znajti. Malo je izven cone obdobja, ne? Ja. Za moškega, ne? Jaz sem recimo v Ljubljani odraščal, pa nisem nikoli živel v dijaškem domu. Mal mi je žal, a ne? Pa sploh, ko gledaš te filme ameriške, ta college experience. Recimo ena stvar v življenju, ki mi bo žal, če mi je karkoli žal, je to, da ne bom imel nikoli te izkušnje. Ameriškega college. To sem jaz ful hvaležen. To je partijev ali česa? Vsega. Po moje tam se toliko dogaja. Ja, prvič se napijaš, prvič seksaš, a veš, ful enih stvari, ko greš ti v svet. Ej, Klemen, mi smo bili, jaz sem bil v dijaškem domu med leti, se pravi, kdaj sem šel? 2004 septembra in končal sem 2008 spomladi, poletje. Ne. To moraš vedeti, mi takrat nismo imeli sploh še Wi-Fi-ja. Noben ni imel laptopa, računalnika, smartfoni niso obstajali, bili so oni dumbfoni. Veš, koliko smo mi mogli imeti domišljije, da smo ta čas, ki se valjda nismo hoteli učiti, ne, da nam ni bilo dolg čas. Da ste na hodniku, da smo igrali fuzbol. Karkoli sta. To je to enih zgodb in to je zelo unik experience. Ja, hodil sem pa reči, da kar sem pa imel, pa recimo to bom večno hvaležen svoji mami, da mi je pustila to, da sem pri 15 začel delati, ne, v lokalu. Tudi po noč. Se pravi, to bi pa jaz rekel, da začneš služiti svoj denar. Ja. Se pravi, ti nek effort vložiš in nekdo te plača. In kraj dobiš ful enih perspektiv. Koliko je vreden €1? Koliko bom jaz mogel truditi za to? Naučiš se delati s svojim denarjem, naučiš se truditi, socialni stiki s folkom. Folk teži, je nesramen do tebe. Ful stvari sem se takrat naučil. Ne? In če bi mi to vzel, tep to, delo, v bistvu vse, kar imaš, je ta šolski sistem, svoj telefon in pri mami do 25 leta. Mislim, da imaš lahko damaged možgane. Ne? Da nisi sposoben milijonah stvari, ki so potrebni, a ne pol v realnem svetu. Ne? In to se meni zdi pol čisto taka logična razlaga za veliko teh težav, ki jih ima mlajša generacija, pa kam imam jaz stike z njimi, ki so zgubljeni in ne vejo, kako bi se sploh obrnili. Kam bi se obrnili? Kdo bo tisti, ki mi bo zdaj prijel za roko in me nekam odpeljal? In to je zelo velik pain. Ne? Zelo velik pain. In zdaj smo malo zašli iz šolskega sistema. No? Ampak to je dela, veš. To je del. To je ful pomemben del. Ti mislim, da takrat vsak bi mogel se iz tega obdobja spomniti nekega mentorstva, ne? A veš. Se pravi, da je nekdo bil tam zate za ta vprašanja, ne? Kako jaz, profesorca, zaslužim lahko neki denarja, ne? Ja. Se mi zdi, da to, kar mi delamo z dialogom, da dobimo včasih malo občutek ali pa feedback od teh tam malih, da rečejo, nisem imel take izkušnje še v življenju, tazga odnosa, da bi nekoga poslušal, kako je on šel čez življenje, pa kaj se njemu dogaja, pa podobna zanimanja ima kaj jaz. Zdaj pa imam kle na voljo pač teh 100, 200 ur pogovorov in se preklopa tam malo na to. In to sem šele kasneje začel mogoče razumeti. Prej
nismo niti s tem namenom začeli, niti ni bil to cilj, ne? Ampak pol tako vidiš, ja, nimajo mogoče nikjer tega, da bi jih en mal ne vodo, ampak samo da bi slišali drugo izkušnjo, nekoga, ki je šel že mogoče čez nekaj, ne? v življenju. Ne? Ja. Ampak klej pa pač internet, ne? Spet smo pa pri tehnologiji. Oni se preklopijo skozi tehnologijo interneta na nas. In prej to ni bilo mogoče. Ja. Sedaj, če pogledaš naše karijere, pač večinoma verjetno se vsi strinjamo, da če ne bi bilo interneta in znanja, ki je lahko najdeš na internetu, ne bi pač vse, kar smo... Ja, dosti drugače bi bilo. Ja, mislim, itak, ja. Sej, Mi smo imeli ful srečo, veš, da nismo imeli interneta na začetku, ja, mi smo ampak smo dali ravno pravi čas. Ja, se strinjam. Ja, mi smo jih ena taka, kako se reče, prehodna generacija. Ja, nisi odraščal z internetom, si pa pol kasnega dobu. Ja, pa če si ga imel neki kolega nekje, nisi Pa mogel počasi, priti- ja. Ja. Muziko si lahko downloadil. Kaj Vidim. smo še delali? Ja. Mat kurja je bila, nekaj Ja. si tam googlo. Google, tako Ja, Google sploh nisi. Ne, pač se to. Ampak ja, meni je internet rešil življenje, ne? Jaz to vedno rečem, ne? Ker to zanimanje, a pa radovednost, ki mi ni potešil šolski sistem, ali pa celo mi je ustvaril to mnenje o sebi, da nisem toliko pameten, mi je pol internet dal na potenco, ne? Ker pol je bilo pa tako, svet je odprt, upišeš v Google karkoli te zanima in potešiš to svojo radovednost in s tem, ko to delaš, ratuješ boljši. In to je tak neverjeten proces. Mislim, to je tako neverjetno. Ne? In ja, najboljša tehnologija v zgodovini človeštva, bi jaz rekel. Internet. Ja, it's pretty high up there, ja. Yep. Ima pa svoje pizdarije. Ma, itak, ja. Ampak se kot vsaka stvar, ne. Ja. Aj, kar depresiven sem postal, ko to vse poslušam. Glede pač trenutne situacije, pač res to, kar tiče... Ne, No, so ampak izzivi. ali ti Vzgoje. zdaj od nas treh le edini imaš že potomca, ne? Oziroma potomko. A te kaj skrbi? Ja. Oziroma kam, ne? Sej, to je pač še par let, pa bo treba iti v osnovno šolo. Mislim, jaz sem že... itak me je zanimalo že nekdaj izobraževanje. In teda sem še preden smo dobila Frido, sem razmišljal o izobraževanju na splošno. Ne. Potem pa še, ko postaneš starš in si predstavljaš otroka poslati v šolo, se ene stvari nekako še bolj živo predstavljaš in si še manj navdušen, no, rečemo tako. Tako da me skrbi, rešitev nekih ful ni, se mi zdi, ne. Ampak se mi zdi, da vseeno, kot starš lahko še vedno ful narediš tudi doma, ne. Kar se tiče vzgoje, kar se tiče etike, kar se tiče tudi učenja. Pa tudi ti kot starš daješ občutek otroku, a je šola zdaj res moja služba in je to, ne. Ker mi zdi, da dosti staršev tudi dela pritisk na otroka, svoja šola je tvoja služba, ne. Pričakujem petko tebe, tudi če dobiš petko, ja, koliko pa jih je dobilo petko v razredu, ne? A so vsi dobili, okay, pa je bil lahki test, ne? Veš, take stvari daš občutek otroku, da je to pomembno in da on tudi dober in tako naprej. To je Se mi zdi, Asian parenting. Vreden je, če to Ja. naredi. Ne? Ja. Ampak lahko pa tudi ti reframaš šolo doma, ne? V smislu tega, da pač rečeš, ok, šola je en del tvojega izobraževanja, ne? Pač ne, jaz trenutno razmišljam na tak način, bomo videli, kako bo to čez 5-6 let, ampak se mislim, da prevelikega pomena šoli, da je to vse, kar je, to je njena identiteta. Ni, ne? Pač šola je neki konstrukt trenutne družbe in idi tja, neke stvari se nauči, ampak še vedno pa bi jaz ful rad delal z njo, da se pač uči stvari, ki se meni zdijo pomembne. In kjer so to? To sem pa hotel v bistvu kar z vama narediti. V bistvu se mi zdi ful fun exercise, ki se ga jaz fulkrat sam igram v glavi. In sicer predstavljamo si, da smo ministri za, ne vem, kako se točno reče, ministrstvo za izobraževanje, mislim, da ima neko Šolstvo daljše. in šport, mislim, da je. Ok, cool. Torej, delimo si ministrstvo, mi trije. Evo, zdaj smo glih postali ministri in zdaj se lahko mi odločimo za predmetnik. Predstavljamo si, da ni nobenega pushbacka od staršev, od učiteljev, lahko naredimo karkoli želimo. Sestaviti moramo predmetnik in moramo dati 10 predmetov. Za koliko stare? Rečemo osnovno šolo. Dajmo poenostaviti. Itak ni za to true exercise, ampak glej, dajmo se igrati. Torej, 10 predmetov moramo zdaj skupaj
definirati. Kaj bomo dali not? Ja, lahko izločimo te, ki so osnovni, mislim, ki so nujno potrebni, a ne, da gremo pol na tiste, ki jih bi mi menjali. Recimo matematiko, rabaš, a ne. Slovenščino, kle je vključena književnost in vse ostalo, ne. Zgodovina, geografija. To bi vse pustil. To bi vse pustil, seveda, ja. Okay. To Samo se mi zdi, da je, okay. kako bi dal to bi dal košaro, ko bi jo poimenoval Core. splošno Okay. znanje, oziroma kako se reče? Razgledanost. Splošna razgledanost, osnove, temelji. Ja. Temelji. Razumeš, zemlja, torej geografija. Temelji človeškega bitja, Okay. da lahko funkcionira v svetu, da razume, kaj se dogaja, pa kaj se je dogajalo. Čekaj, zgodovino si dal zraven? Ja. Zgodovina se mi zdi ful pomembna. Dobro. Ful, ena najbolj pomembnih stvari. Okay. Lahko še ti kaj odkor stvari. Smo že pri 5. Ja, to je ful kompleksno vprašanje v resnici. Zdaj bom jaz tako rekel. Že v času osnovne šole se to ful je nek proces, ne? Ker se dodaja. Ja, a veš, jaz bi rekel, da v tistih prvih letih je ključno, ne vem, da se zelo dobro brati naučijo, da se naučijo pisati, da znajo šteti, da znajo osnovno, recimo, matematiko, ne? Seštevanje, odštevanje, množenje, deljenje in tako naprej. Pa malo narava, spoznavanje narave. Jaz mislim, da v tej starosti, to se bom navezal na unga Kena Robinsona, ki je rekel, da zdaj tudi vse, kar mi naštevamo, je v bistvu samo v glavo, gor, a ne? Se pravi, v polnjenje možganov. Da človek v tej starosti bi se pa, če imamo nek čas na voljo, bi se pa mogel predvsem ful veliko gibati, ne? No, ampak nismo še prišli in pa so neke take stvari, a ne? Pa to ne mislim športna vzgoja. A veš, eni radi plešajo in bi radi plesali, ne? In bi ples lahko bil, ne? Ampak ne, da je to prisiljeno, a ne? Kaj eni pa ne marajo tega in nočejo, ne? Ja, jaz v bistvu za osnovno šolo tako res jaz sem bolj za srednjo šolo. Ajde, gremo na srednjo šolo. Ne, ampak osnovna šola je, tako kot sem rekel, v začetku res te neki fundamenti in mogoče tudi že takrat to, a veš, da se ti zaveš, če rečemo, a ne, da so vsi te predmeti samo filanje glave, a ne, da bi mogoče tudi bilo nekaj, da se ti naučiš, da ti nisi sam to miselno bitje, ne? Da si ti tudi čuteče bitje, da imaš neka čustva in lahko svoje čustva izražaš in pač zdaj jaz nisem strokovnjak za, ne vem, razvoj enega mladostnika, ampak se mi zdi, da so tudi te teme pomembne in verjetno bi spadale že tudi nekam v osnovno šolo. Ne vem kam, a na sredino, verjetno malo bolj proti koncu. Se pravi, da greš tako, a ne? Da je, če bi dal to na graf, ne, da je na začetku ful igre, pa se pa ta igra skozi leta spreminja v malo bolj, kako bi rekel, da ta igra dobiva neko strukturo, pa malo bolj, da gre iz bolj neformalnega v bolj formalno. Se je verjetno nekako te moderni pristopi so zdaj taki. Se mi se ko v prvem razredu imajo zelo igro. A veš. Ja. Tako nekako. No, zdaj, kaj bi pa to bil točen predmetnik? Pa... Ja, ena stvar si omenil, naprimer čuječnost. To se lahko zelo hitro v bistvu začneš graditi pri otroku, človeku, razumevanje svojih čustev, razumevanje ostalih čustev in izražanje čustev. Ne? Se mi zdi, da dost, tako si ti rekel, dajemo poudarka na te teme. Zgodovina je pomembna, samo se zdi, prvo moraš tudi sebe razumeti, ne? Torej razumeti, znati izraziti, ali sem jaz zdaj jezen, ne vem, ker mi nekdo vzel igračo, pa to izraziti, ali sem jaz zdaj, ne vem, počutim žalosten, ker to so osnove tega, da potem tudi znaš kasneje, ko si starejši, na delovnem prostoru z partnerko, s partnerjem, razložiti, kako se počutiš, kaj želiš, kaj ne želiš. In so to fundamenti osebe, ne samo pisanje, branje.
Ja, vse na koncu je težko to zdaj skupaj narediti 10 predmetov, ne? Ampak tako me zanima, veš, če imaš kak tisti 1, 2, 3 ideje, ja, čuječnost mora biti tam, ne vem, sem pričakoval, da bi rekel, mogoče meditacija, se to je podobno. Veš kaj? Veš, to že učijo, tudi prav meditacijo, oziroma dihanje delajo z otroci, so pa išli ful rezultati gor. Ja, ne, to se upeljuje, ampak jaz sem nekako začel s temi osnovami, ki jih že zdaj imamo, ker si vprašal tako vprašanje, ker jih 10 ne. Ja. Lahko bi sam zastavil, kaj bi dodal, kar zdaj ni. Ajde, recimo je bolj enostavno. Jaz mislim, da neka oblika kritičnega razmišljanja, debatiranja, retorike, sestavljanja in podajanja svojega mnenja. A ne? Se pravi, da bi naučili otroke, pa to bi vadili lahko med sabo, ne zdaj, kdo je najjači v debati, pa zagovarjaš neko tezo, ki ni sploh tvoja, kot so v debatnih krožkih. To se mi zdi tako zelo, sprav imaš nek skill, ki lahko bullshitaš. Ampak bolj to, da ti znaš prepoznati argument. Kaj je argument, ki ga je nekdo zastavil, pa ga znaš secirati in podati svoj argument na dober način. Se mi zdi, da klepa, če to upeljemo s čustvi vse, ko se ti pogovarjaš, da zraven imaš še čustva, si čustven, kako to sporočiš. Se pravi, nek tak medosebni odnos je, bi lahko rekel, predmet. Pa bi še pol Sokratovo metodo, zraven dal, kaj to je, kdo je bil to, malo še zgodovine povežeš. Se mi zdi, da to ful manjka pri ljudeh, ki so odrasli danes. Komunikacija, način. In zato jih ful politikov lahko uporabi to neznanje pri drugih ljudeh, da bullshita ljudem. In imajo slabe argumente. Ne znaš ti argumenta sestaviti. To pol, ko imaš z punco debato, sam kričita in drugega, veš, sploh vse to. To se mi zdi ena taka ključna stvar enega posameznika. Meditacija je itak, ampak le boš imel probleme z religioznimi starši, ker mogoče kdaj malo lahko posega. Ja. Mi molimo, mi nočemo, da on spremlja svoje dihanje. To boš imel ful. Tako, ampak vse izzivi bojo vedno. Potem pa, zdaj govorimo o kasnejših fazah, v bistvu katere veščine potrebuje vsak posameznik, ki je del družbe. Plačuješ davke, plačuješ položnice, delaš s cashom, kredit vzemaš. Imaš svoje zdravje. Zdravje. Moraš skrbeti. Osebne finance ti govoriš. To je drugo, ja. Ampak tega dela tudi ni. A veš, moja mama dela na pošti in prihajajo študentje, ki so stari 20 in ne zna položnice izpolniti, recimo. A pa ne zna nekih osnovnih stvari. Ne vem zdaj, če je to glih naloga šole, ampak tako. Mislim, osebne finance so definitivno po moje. Podjetništvo bi jaz spremenil v problem solving. Ker ni vsak naj biti vsak podjetnik, ne? Ampak definitivno pa vsak življenju. To je isto. Ok, če je isto, potem ja. Ti v bistvu kot podjetnik solvaš probleme in na družbeni ravni. Zdaj pa, če imaš sam splošen problem solving, je to čisto v redu. Se mi zdi, da več takih stvari, ki bi se nekdo lahko najdel noter, jaz nisem dober v matematiki, kakor sem jaz verjel, pa bi bil pa en predmet, ki bi pa moje veščine, pa moji talenti prišli na plano in bi mi dal malo samozavesti. To bi jaz rad, recimo, za ta male. In meni bi sigurno neko kreativen problem solving, podjetništvo, nekaj v tej smeri, bi mi sigurno dal malo tega zanosa. Se mi zdi, da bi mogel večji spekter veščin pa človeške narave pokritane, pa probavati. Jaz mislim, da tako, če greva čist nazaj, kako se včasih izobraževanje delali, smo živeli v nekih skupnostih ljudi, ne več kot 150, to je ta Dunbar number, in ti si kot ta mal probaval veliko stvari, probaval si sulico narediti, probaval si to, probaval si uno, probaval si kruh mesne. In ko si videl, da si ti v nečem dober, ali pa nekaj, ki te zanima, si dobil mentorja, ki te je naučil tega krefta, te veščine in ti si postal pol kovač.
recimo, ne. Se mi zdi, da ta del igranja, probavanja je ključen, po moje, za ta malega. Ker on ima to inherentno v svoji naravi, ne. On ima radovednost v svoji naravi, ne. Otrok je sama radovednost. Ja. Sama igra, vse je, ne. In zdaj, kako to čim večjim stvari vršta, ne, zdaj se pa igrajte, ne. Se to jaz vidim tudi, naprimer, pri nas na podjetju, na DMB-ju. Ko oblikujemo kurikulum, v bistvu moraš ful psihologije razumeti. Ena izmed teh stvari je točno to. Vse skupaj mora biti ena velika igra. Ljudje se najbolj učimo, ko igra, B, ko dejansko ne konzumiramo, ampak dejansko reproduciramo znanje. Zato si ti verjetno ful več naučil matematike, ko si jo mogel sam naučiti naprej. Ja, absolutno. Da imamo to, v bistvu reproduciranje znanja, imamo, kaj bo že prvo? Reproduciranje Igra. Tretja stvar je pa to povezovanje, veš, da probaš povezati neko temo, ki se učiš z nečim, kar že znaš. Tako naši možgani delujejo. In tako najlažje razumemo kontekst nečesa. Aha, ok, na tak način, kot sem prej omenil, matematiko, lahko pa že z nogometom. In tako naprej. Ne? In lahko na tak način res, tako se najboljše učimo. Da izhajamo iz tega, kar znamo in kar nas zanima, da je igra in da pač probamo to sami narediti. Danes je pa čist kontra. Memoriziraš, ni igra in kaj še tretje, sem pozabil. Kakorkoli, no. Ja, ne, se strinjam. Zdaj pa, če gremo, zdaj, ko sem to omenil, to mentorstvo, ali kako bi ti mu rekel, tutorstvo, ali pa ti si nekoga dubu, ki te je v bistvu vodil čez nek proces učenja. Ne. To je bil tak nekak naraven proces, ne, in kasneje, ko smo šli v to industrijsko dobo, smo dobili industrijski način šolstva, ki je šel malo stran od tega, ne. Za en del populacije pa ni šel stran. Ne. In recimo primer imaš Aleksandra Velikega, ne. Njegov mentor je bil Aristotel. Ne. A si ti predstavljaš, ne, da imaš ti enega tazga, mislim, ti si tako bogat si, ne, ti si top 1 promil svetovne populacije, če si Aleksandr Veliki, ne, kot Tamal. In ti imaš dostop do najboljših tutorjev iz vseh področji, ki se ti spomniš. In vemo, ne, po raziskavah, da je to najboljši, najhitrejši, najbolj... To je v bistvu izobraževalni način na steroidih. Ko imaš ti recimo trenerja tenisa, ki je ful dober kot trener, boš najhitreje napredoval. Ne. Tukaj je znanost zelo jasna. Ne. Ti rabiš individualen pristop, ne. 1 na 1. Ampak 1 na 1 ni mogoče v tem svetu. Še. Ker stane toliko, ne. Ja, ni skalabilno, ne. Ni skalabilno, ne. In zato imamo ta model. Ti moraš biti milijonar, oziroma tvoji starši morajo biti milijonari, da imaš ti učitelja za tenis, učitelja za matematiko, učitelja za zgodovino, ne. Vem, ker sem gledal te Indiana Jonese, ki je bil on mlad, ne. Oni so bili zelo bogati in so potovali po svetu, ne. On je imel sabo pač učitelja, ne. In z njim delo, ne. In valjda je vse to razumel, pa zgodovino razumel, pa se izoblikoval v enega posameznika, ki je res vse svoje potenciale izkoristil, ne. In zdaj jaz mislim, ne, če gremo zdaj na ta del tehnologije, ki zdaj prihaja, umetne inteligence, ne. Tisti, ki se, verjetno je večina ljudi, ki posluša, že probala, ne, sploh ChatGPT produkt, on se pač te prilagaja. A ne, ti mu daš nek problem, pišem neki X in on reče, točno za ta X ti jaz dam. Ne. Ti imaš v bistvu skoraj eno augmented osebo na drugi strani, ki ti nekaj pomaga. Ne. In jaz, ko sem videl launch tega, to je bil november, december, ne, itak vse industrije bojo spremenjene, ampak izobraževanje mi je prav štrlelo ven, prav zaradi tega, ne. Da bo zdaj na voljo, tako kot je Andrej naredil videe in drastično povečal pač ta 1 na 1 pristop, mogoče malo simuliral s tem, da je to enosmerna komunikacija. Zdaj pa imaš na drugi strani Andreja, ki imaš dvosmerno komunikacijo. Ne. Se pravi, imaš tutorja, ki je najboljši tutor mogoče posamezni vertikali, ne.
najboljši tutor matematike, najboljši tutor zgodovine. Ne? In ta individualen pristop, ko bo zdaj na voljo vsakmu, ne glede na njegov družbeni status. Bistvo, ne. Že, ne? Ampak smo na začetku. To je bila v bistvu pol ideja za nadgradnjo pač Astre. Ne? Se lahko ti malo poveš. Na remotu smo omenili, ampak tole je zdaj, recimo, gremo malo bolj v globino. Ja. Kaj smo delali zdaj zadnje mesece? Ja. Ja, zdaj ne vem, kdaj bo tole zunaj, ampak bom kar takrat, povedal. ko bo tvoj video zunaj. Ja, takrat, ko bomo video. Sprav, Astra AI je v bistvu, tako je Klemen rekel, to je zdaj nadgradnja astra.si portala z namenom, da bi vsak dobil točno to, kar je zdaj Klemen govoril. Se pravi, nekega inštruktorja, tutorja, ki ti pomaga pri učenju matematike. Se pravi, ti ga lahko vprašaš karkoli te zanima glede matematike, glede katerega koli problema, ki ga imaš, ko se učiš, kakršno pač koli težavo imaš, in ti pomaga. Ne? Se pravi, pomaga ti pa na način, tako kot zdaj delujejo te kako se temu reče, boti. Jezikovni modeli, ja. Ampak tako sem mislil, ja, v zadnje jezikovni model, ampak ti se z njim pogovarjaš. Ne? Se pravi, imaš interakcijo, ga vprašaš. Ne? In tako, to se mi zdi res tudi ena taka stvar, tako kot je VR, je zelo težko opisati. Se mi zdi, moraš tudi zato smo tudi naredili to, da lahko brezplačno preizkusiš, ker čisto zastonj ne moramo dati zaradi pač operativnih stroškov, ki so povezani s tem. Sicer res verjamem, pa tudi tako sklepno se strinjava, da čez čas bo to sigurno padalo, ampak trenutno, mislim, bo padal strošek operativni, da to imaš. Da greš to probat, da vidiš, ker mogoče si kakšni ljudje ne predstavljajo, ja, pa tam si nekaj dopisuješ. Ne, to moraš res tako, to moraš upisati eno maturitetno nalogo v ta sistem. In mu reči, razloži mi postopek reševanja te naloge. In to se mi zdi, da je tako, kot takrat, ko prvič daš gor ta VR očala, ko dojameš, je klej isto po moje nek ta prvi moment, ko dojameš tako, wow, on mi razloži postopek, tako kot sem jaz, če sem nekje bil zataknen, zdaj vem, kje naredim napako ali pa kje moram drugače narediti. In ja, kar smo naredili, je, da smo v bistvu to izkušnjo uporabniško, se pravi klepetanja s tem chatbotom umetne inteligence, da smo telerali na to, da je bolj preprosto prav matematične stvari se pogovarjati. Ker tukaj imamo, spet je tukaj uporabniška izkušnja, pomembna. Problem pri matematiki je tudi tako, če bi se ti zdaj hotel, ali pa pred temi ChatGPT, če si ti recimo hotel rešitev neke enačbe, je že to napisati v Google tist. Dvojni ulom. Tako, je tako. Hassle. Tako hassle je, se pravi, kaj bi bila slovenska beseda? Ni enostavno. Tako zamudno, štorasto, tako klanki. Štorasto, hassle, ja, to je tako. Zelo tak, ja, tudi jaz vem, da marsikdo sploh ne zna napisati, recimo, že potence, x na 3, recimo. Niti na kalkulatorju, na to. Tako, ja. S temi znaki, no in mi smo razvili matematično tipkovnico za to, da to malo olajša. Itak nek cilj je, da boš ti pač enkrat to lahko slikal, pa tako, ampak v glavnem... Mogoče že zdaj lahko? Mogoče, ja. Ker bomo objavili malo kasneje to. Slikaš kaj, svoj papir? Tako. Račun, ja. In dobiš noter. Cool. To zdaj delamo, ja. Ja. Cool, dobro.
Se pravi, zelo smo se odrotočili na to, da bi ta interakcija, ne, s tem, ker se pogovarjaš o matematiki, o matematičnih stvareh in formulah, računih, ne, teh nalogah, da bi bilo to čim bolj enostavno. Ne. Se pravi, lahko napišeš, lahko pač to narediš. Mogoče bo enkrat možno, da boš ti nek grafno dal, pa tako. V bistvu geometrija, to smo se danes pogovarjali, geometrija je eno tako področje, kjer bo še malo treba kle napredka, ne? Ker ponovadi so te geometrijske naloge, a veš, imaš nek kot, imaš neko dolžino, neke stranice, zdaj pa, ne vem, pa imaš pa učrtan krog, a veš, pa moraš risati, ne. Ti kot tisti, ki rešuje nalogo. Tako, tisti, ki rešuje, ne. Ja, verjetno kako tablico se bo to rešilo. Ja, recognition mora biti, ne? Da bo AI razumel sliko. To je v bistvu challenge. Zelo natančno jo mora razumeti. Nima ta code interpreter že prepoznavanje slik? Ja. Podatkov, ja, ampak slik mislim, da ne. Okay, bomo bolj pogledali. Ja, bomo bolj pogledali. Tako da ja, to je zdaj v bistvu na voljo, saj dejansko je. In vsak lahko to proba in si začne s tem pomagati. Si začne pomagati pri učenju matematike. Zgleda res fenomenalno, ne? Mislim, to je bilo, ta cel proces, ne, developmenta, ko smo mi to probavali, ne. Pa sem jaz to videl, da to deluje, ne. Wow moment. Ja, veš kaj, to je bilo tako, jaz sem itak slab v matematiki, cel cajt bil, nekih nalog se spomnim, ampak sem totalno pozabil in postopkov in izrazov, ne. Ampak jaz sem se takrat v parih minutah spet padel noter, ne. In dejansko je bila interakcija z inštruktorjem, ne. A še on mi je povedal nekaj, pa je bilo malo preveč za moje znanje in se rekel, ne razumem tega, kar si mi zdaj. On je šel nazaj in mi počas. Je prijazen. Ja, prijazen. Zelo dobro razlaga. Nikoli se ne zmatra. Ne, pa kar je, sorry, povej do konca. Ne, hotel sem to reči, ne, da ko smo delali kalkulacijo stroškov, pa smo rekli, ok, poprečna ura šolska inštruktorja za matematiko je 15-20 evrov. Med 10 pa 15. Med 10 pa 15, rečemo. Ne? In ko smo mi videli, ne, da ta tehnologija za 20-30 krat zniža strošek. A ne, to so v bistvu tisti premiki v zgodovini, ki jih vidiš, kad neki gre deljeno 20 strošek. Ja. Až to pa res ni hec, ne? Koliko ene vrednosti se ustvari za nekoga, ki se ne bi mogel inštrukcij privoščati. Tukaj ima neki, ki ni še 100% tam, a ne? Ampak je recimo na 90%, bi lahko rekel, interakcije, ki jo imaš z inštruktorjem in te vod čez, ne? Sem bil ful vesel, ker pa še v isto vizijo, ki jo je Andrej imel za Astro zdaj zadnjih 10 let, ne? A veš, demokratizacija in znižanje stroškov drastično nekega učenja. Ne? In koliko ima lahko to efekta za ljudi, ki si ne morejo privoščiti. Ne? To sem bil jaz, mali Klemen, nismo imeli keša za inštrukcije. Pol sem imel srečo, da sem imel enega frenda, ki mi je malo razlagal to, da sem preguril čez srednjo šolo. Ne? Ampak taka stvar bi mogoče mi čist smer življenja obrnila, ne? A veš, samozavest mi dala, sam bi se lahko doma 10 ur učil, a ne? Ja. Zastonj praktično. Ja. No, hotel sem samo to na dolgo povedati, ne, ker sem videl pač to tehnologijo, itak smo na začetku, mi imamo itak nek roadmap, kako bomo to razvijali, pa dodajali stvari, pa feedback dobivali od folka, ki bo to uporabljal, ampak že zdaj je to noro dober in noro pocena, ne? In vesel sem najbolj, da vidim v bistvu, kam bo to šlo. No? Ker sigurno prihodnost izobraževanja ima vključeno tehnologijo AI. Ne vem čist kako, zagotovo. Mogoče to je ena smera, ki jo mi probavamo, mogoče se bomo mi malo prilagodili, tudi razmišljamo malo v druge smeri, da ne bi bil to chat interface, da je mogoče to lahko malo drugače. Ampak enkrat bo to, ti se boš pogovarjal. To me res zanima, kaj razmišljate? Torej, če ne bi bil chat interface, kaj bi bil? Za ta prvi korak imaš ti dve opcije. Ne? Ja. Ti lahko pustiš uporabniku odprti chat. In on mora njega promptati, mu dati enačbe, ga sprašvati,
V bistvu inštruktor, jaz sem težava, rešim težavo. Tako, in pišeš, ne? In to je lahko zamudno. Ne? Lahko pa začneš tako, ne? Imaš nalogo in on ti sam v bistvu daje vprašanja, ki jih moraš odgovoriti, on preverja konstantno tvoje znanje, dokam razumeš, vidi, kaj ne razumeš in ti to razlaga, še enkrat te preverja in v bistvu je konstanten, ti živiš v konstantnem testu. Ja, konstanten feedback loop je. Ampak ni te neprijetnosti, kot si na testu, ne razumem tega, Ja. narobe bom rešil nalogo, grem naprej. Tam ne dobiš dopamina. Klej tako ne razumem in on ti takoj pomaga na vse načine, da boš ti to razumel. In ne greš naprej, kot sem jaz prej govoril, ker sem jaz šel čez osnovno šolo naprej, ne greš naprej, dokler on ne ve, da si ti popolnoma 100% in brezhiben. In ti imaš samozavest in ti imaš podporo, neomejeno časa, kolikor hočeš. In to je v bistvu ena drugačna smer. Ne? Pa next level pa bi še bil to, kar smo se zadnjič pogovarjali, ne? Da ni to samo inštruktor, ampak dejansko učitelj, na način, da ugotovimo, aha, ti si Andrej, to so tvoji interesi, to si star in skozi čas te spoznava, ne? In v bistvu te on pelje skozi matematiko na način, Delira, da je, veš, ko smo se prej pogovarjali, igra. Ne? Da niso samo enačbe, ker je 2x plus 3, ampak reče, ne vem, rečemo, da te zanima zgodovina, ne? Pa rečeš, ena vojska je bila tako velika, druga je 2x manjša, izračunaj. Ampak ne da reče, vojska je bila. On ti generira video, ki ti pokaže to vojsko. Še boljše. Ali pa on ti generira 3D model nekega katapulta. Reče, zakaj tako fizikalno deluje. In ti greš lahko noter, mogoče imaš VR očala gor. Mislim, tukaj so. To je zdaj science fiction. Ampak to je vrhunsko, mislim, si predstavljaš. Ja, to vidiš tam v Star Treku, a veš, ne vem, če sta videla, je tak, kako tam šola zgleda. Ne? V bistvu so vsi v takih nekih podih in imajo, ne vem, če imajo sploh VR, ampak samo neko tako AR zadevo. In je točno tako. Se pravi, se to prihaja, vsak ima nek svoj personalized proces. Zdaj, če si ti predstavljaš, da daš ta očala gor, vidiš na unmu stolu dejansko Andreja, ki te pozna zraven, tako, in ti zraven razlaga in kar projecira neko stavbo in ti razloži na primeru, ki tebe zanima. Mislim, tukaj so to res ni hec, ne? Ne. Mislim, treba biti tudi pazljiv. To ni hec. To ni hec. Treba biti tudi pazljiv, ne? Da se ne gre predaleč, da samo se relaja na tehnologijo. Ampak samo še ena ideja, naprimer, veš, vsak od nas v teh letih, v osnovni šoli, srednji šoli, ti iščeš ne učitelje, ampak mentorje. In ta mentor ima, ki ga ti iščeš, ima neki določen tip personality, ne? In lahko se tudi tailora to, da pač na način, kako se ti to snov podaja, se ti podaja od določenega tipa osebe, pa ne biti vedno ista, ne? Ki ti je na nek način mentor in idol v tistem topiku. Ne? Ker naprimer ti si zdaj že idol toliko 1000 ljudem v Sloveniji in si lahko ti ta hologram na nek način. Ne? Bi pa samo rekel to, da obenem, ne, zdaj, ko smo šli res tako daleč v prihodnost, se mi zdi res, da je pomembno vseeno to reči, da se da to na način, narediti tudi na način, da niso otroci samo za računalnikom in se ne družijo. Ne? Ker lahko tudi celo zadevo zapakiraš na ta način, da rečeš, to je skupinska naloga. In si skupaj pomagamo s tem toolom, torej umetno inteligenco. Tako. In isto je v službi. Vse danes že vsi uporabljamo umetno inteligenco in v bistvu imamo problem in nam ga umetna inteligenca pomaga bolj ali manj uspešno zrihtati. Zdaj sem bil na eni okrogli mizi in so te omenjali. Okrogla miza je bila o umetni inteligenci in pa je prišla debata na temo šolstva in kako zdaj oni golfajo, kaj seminarske dela, take brezvezne stvari. In je en na panelu je povedal tisti tvoj stavek iz TED govora, TEDx govora, ne bo tehnologija, lahko poveš ta stavek? Ja, ne bo tehnologija zamenjala učiteljev, bojo pa učitelji, ki bojo uporabljali tehnologijo, zamenjali te, ki je ne bodo. Ja, in to, če se navezujem, ne, jaz mislim, da učitelj, sprostili bomo en del njegovega dela in on bo imel veliko podatkov na voljo, se pravi, vsak
posameznik, vsak učenec se bo učil ena na ena s svojim AI tutorjem. Ta AI tutor ga bo poznal, poznal bo njegovo stopnjo razumevanja določenih konceptov in to informacijo bo lahko posredoval človeškemu učitelju in bo videl, ta Timi, on malo zaostaja pri linearnih funkcijah, a ne? Vidim, kaj mu ne gre, vidim, da tudi z AI-om mogoče mu ne paše, da bom jaz do Timija prišel kot učitelj, pa mu rekel, sem videl, da si to, ti bom jaz zdaj razložil. In bo še vedno ta človeški stik. Ne? Se mi zdi, da to ne bomo dali stran ljudi, ampak jih bomo opolnomočili, a ne? Krat 300. A ne? Mislim, jaz sem ful prepričan, da bo ful otrok končalo oziroma vse, kar imamo danes. Če predpostavka je, da vse predmeti, ki so danes, ne, so še tudi, ne vem, čez 5 let, ko imamo naprimer AI tehnologijo na točno tak način, da bi otroci ful prej končali osnovno šolo. Ker če imaš res koncepte, da bi osvojili prej, ja. Ja, ker če imaš to tehnologijo, se skozi igro učiš, lahko v bistvu lahko napreduješ dosti hitreje in ne rabiš čakati. Pa se klej lahko sprostiš za te predmete, ki smo jih prej omenjali, ne? Pač, če prej usvojiš te osnove, lahko dodajaš predmete kasneje, ki so pa malo bolj taki mehki, a ne? A veš, kako smo rekli o odnosi? Ampak če te matematika zanima, lahko greš ful hitreje. Ja, greš. Se to je velikrat tudi problem, da bi lahko nekdo recimo 4-letni program gimnazijske matematike naredil v 2 letih. Ja. Ker je malo bolj, Ja, ampak pa imamo še toliko nekih ostalih predmetov in se mora s tistim zajebavati. Ne, stari, on je, jaz mislim, da njegov trajektorij je jasen, ne. Nekdo, ki ima tak smisel za to, bi mogel čim prej iti naprej. Ne pa pač ostajati, pa porabljati čas še za ne vem koliko 10 drugih predmetov, ki res ne bo rabo. Nikoli, ne. Ja, ta one size fits all, kako se to reče v slovenščini. En model. Naročca za vse bolezni. To je pač stvar preteklosti. Ja. V izobraževanju mora biti, no. Če imaš TikTok feed, vsak ima svojega, zakaj ne bi imel vsak svoj izobraževalni track? Vse smo vsi. Ja, veš kaj je edino, to je pa pol ta drugi del, ne. Ki je itak nekak problematičen del današnjega sveta, so pa res probam zdaj najti slovenski izraz, pa ne moram, incentivi, ne, se pravi, vzvodi, nagrade. In izobraževanje je res znano po tem, da je tudi kot z podjetniškega vidika, če ga gledaš, ne, da je težek oreh, ne, za stret, da bi naredil neki, temu se prav reče EdTech, ne, Educational Technology. Imaš veliko startupov, se pravi, to, kar se mi tukaj pogovarjamo, nismo zdaj neki ne vem kaj geniji, da smo ugotovili, da stvari ne štimajo, to veliko ljudi razume in veliko ljudi dejansko zelo aktivno, dosti bolj kot mi, dela, ne, na tem, no, zdaj mogoče bomo tudi mi se malo to vključili, ampak tako veliko enih startupov, ne, tudi ki hoče nekak izobraževalni sistem tudi z ekonomskega vidika upeljati spremembe, ne, se pravi, da bi bilo vzdržno, da bi bilo rentabilno. In to je klej problem, ne. Jaz mislim, da pač družba, to se dejansko država verjetno mora odločiti, ne, da razume, izobraževanje je, ne vem, jaz sem enkrat tukaj na tem podcastu sem rekel, da vsaka država ima 3 temelje, ne. Pravni sistem, zdravstvo pa izobraževanje. In jaz mislim, da države, ki štekajo to, pa to nekako probajo poskrbeti, da so te temelji močni, ne, bo imela tudi močno ekonomijo. Ne. In če se bo pač država odločila, da izobraževanje je steber, ki ga hoče podpreti, bo pač več keša dala v to. Ne. In tudi mi kot družba bomo pač razumeli,
davki, ki se mi poberejo, gre za to, da so boljši pač pogoje. Ne? Ampak z umetno inteligenco lahko pa to, kot si rekel, drastično znižamo te stroške. Ne? Kako pa misliš, da bi nam lahko ljudje, ki to poslušajo, pa so različnih recimo poklicov, v različnih sferah delujejo, eni so starši, eni so študenti, eni delajo na vladi, ne vem kaj. A si kaj razmišljal, kako bi lahko pomagali, ne? Pa jaz lahko mogoče začnem, ne? Mi smo v bistvu se odločili, da bomo imeli pač, da je še vedno v tem etosu, pa v tem duhu Astre, ker je bila popolnoma zastonj, da bomo štipendije omogočili za pač otroke oziroma učence, ki so iz družin, ki si ne morejo mogoče privoščiti, da jim bomo dali zastonj letne članarine. Dobili smo tudi eno sponzorstvo za par teh. Tako da tisti, ki so mogoče v podjetjih, lahko donirajo za te štipendije. Ne? Tako. To je najbolj preprosta, pa najbolj tako simpel, zelo transakcijsko je. Ja. Se pravi, ti lahko omogočiš zdaj nekomu, da dobi tega pomočnika, tako da mu pač kriješ te stroške. Včasih so bile Zoisove štipendije, zdaj bojo škrab, pejeve. Ne Ja. treba pokriti stroške, ki se s temi modeli ustvarjajo. Ne, se to treba tudi razložiti. Ampak to bo pa stroške. Ampak to morate mogoče tudi razložiti, kje imate vi stroške s tem. Ne? Torej vsakeč, ko se nekdo pogovarja s tem modelom, vi dejansko stopate do drugega modela in to pač stane. Ne? Ja, v bistvu dva dela sta. Ne? Eno je sam razvoj tega, ki je pač stal. Folk ti ne bo to zastonj naredil, pač moraš plačati on mu, ki programira. Mi pač ne znava, da smo mogla plačati. Druga stvar je pa, da ti se preklopiš na, mi smo se na najboljši, mi se objektivno najboljši model trenutno, ki obstaja na svetu, GPT-4. Po nekih metrikah je daleč najboljši. Mogoče ne daleč, ampak najboljši je. Dobro govori slovensko, tako da smo šli v to pot in vsaka beseda je približno en token, se reče, ne? Vsako besedo, ki mu ti daš, pa vsako besedo, ki ti jo on vrne, ti plačaš. Besedo ali sporočilo? Besedo. Beseda je približno en token. Ene besede so tudi več, je tudi dva tokena. In ti plačuješ tokene. In ta GPT-4 je trenutno najdražji model, ki obstaja, ker je najboljši. Ampak s časoma, in to se je že dogajalo, bojo te stroški padali. Mi bomo lahko omogočili več interakcij na mesec, ali pa bo to cnej, ali pa ne. Ampak zdaj zaenkrat je pač, smo toliko zgodaj, in mi smo dejansko, ne obstajajo take stvari, ne. Pač Khan Academy, ki je Andrej tudi izhajal iz tega, kaj je naredil Astro. Oni so edini, oni so dobili lani 5 mesecev prej zgodni dostop do GPT-4, ki jih je OpenAI direktno kontaktiral. In oni so zdaj v beti s tem svojim inštruktorjem. Ne? Mi smo pa zdaj že zunija. Tako da jaz mislim, da smo tako res na robu tega razvoja. No? To si upam trditi. No? Ja. Ker smo ful gledali, kaj se po svetu dogaja in nismo najdeli take rešitve. Ne? To sem ful vesel, da je v slovenščini neka stvar dejansko tok na robu. In mi bomo zdaj naprej razvijali. In vsaka podpora v smislu, da se nekdo subscribe, že če račun naredi, če to deli, če nekaj napiše na LinkedIn, na Facebook, na Instagram, nam bo to ful v ta jadra na začetku dal, da bomo lahko to pripeljali do tiste točke, ki bo pa to res, ne bo treba več marketinško promovirati, ker bo dejansko toliko boljša stvar, pa toliko cenejša od inštruktorja. Ne? Pa jaz bi tukaj dodal, zelo pomembna stvar tukaj so učitelji pa profesorji. Jaz vem, da recimo v času korone, ko je bilo to izobraževanje nadaljavo, je tudi vidno so poskočilo gledi vseh teh mojih razlag, zato ker so dejansko učitelji to priporočali in to jim je pomagalo, ker sem tudi dobil pač pisma,
jim je pomagal pri delu. In jaz mislim, da tukaj je zdaj isto, da ne, če je nekdo, ki posluša učitelj, profesor, Ali pa če pozna učitelja. ali pa če pozna, jaz res vabim učitelje, ne, profesorje, da se s tem spoznajo, da ne probajo premisliti, kako to ukomponirati v svoje delo. Ne. Ker tako, kot smo prej rekli, to je samo neko orodje zdaj, ne. Da ne spoznajo, ne, kako pač te stvari delujejo in kako so lahko oni tukaj upleteni. Ker jaz mislim, da tako, kot si prej rekel, prihodnost je sigurno ta, da boš ti z tem, ko boš imel podatke iz tega ven, da boš boljš razumel, komu stvari ne grejo in kaj mu ne gre in kje rab dodatne razlage. Ne. Tako da jaz to ne vidim, da to nekaj zdaj zamenja ali pa da, ne vem, odpravi, ampak da je to samo še eno dodatno orodje, ne, ki je pa res neverjetno dobro orodje. Ne. Kalkulator je pač orodje za zelo preprosto aritmetično stvar pač ne zračunati. To je pa zdaj, ja, tako kot smo se pogovarjali, skoraj že da živ človek, ki ti razlaga, ne pa odgovarja. Ja, kalkulator je orodje, ki je bližnjica in preskočiš razumevanje lahko. A ne, zakaj je 100.000 500 krat 100.000 neki? A ne, kaj sploh pomeni krat? To orodje ti pa dejansko, saj mi smo ga tako ustvarjali, ne da ti direktno, ne. Sej, če bojo folk probo, a ne, ti boš rekel, kaj je rezultat, on te bo, njegova naloga, njegov cilj je, da ti razumeš, a ne. Ja. In to je pač razlika tudi med ChatGPT-om pa tem, ki je prav narejeno specializirano za ta namen, da razumeš matematiko in kasneje ostale predmete. Sej, fizika, kemija, slovenščina, vse to se da, ne, narediti tutorja. Ne. Sam smo nekako začeli s tem, kar je Andrej tudi znan potem. Ne. Pač Astra je matematična. Pa je tudi dejansko so največ inštrukcije na temo matematike? Nisem prepričan, ampak jaz bi rekel, pa glede na to, koliko sem pač do zdaj delo raziskal na to temo, da je. Da je, ne? Ja, sigurno. Veš kaj, matematika je eden od 3 predmetov na maturi, ki je pač obvezana, ne? Tako da že to je nekaj, pa z matematiko ponavadi ima folk največ težav. Ja, tako da jaz sem tudi ful vesel, no, da smo res to naredili, da je matematika prvi predmet, ker matematika je le kraljica, ne? Seveda. Znanosti. Jezik vesolja. Cool. Ej, ful cool, res vsaka čast. Mislim, da ste to res zelo dobro izpeljali, ne? Da ni samo dobra ideja, ampak tudi to, kar ste mi danes pokazali, zgleda res vrhunsko. Če bi jaz bil še enkrat v osnovni in srednji šoli, nisem rabil nikoli inštrukcij, ampak bi pa mogoče imel za to, da kako stvar napredujem hitreje ali pa kaj. Ja, se tudi zato. To ni samo inštrukcija, ne? Ampak je tudi učitelj, ne? To mogoče lahko še podarimo. Ja. To mogoče ni sam zato, da si ti zdaj pomagaš. Lahko to se uporabi tudi tako, da se reče, ne, mislim, da obvladam matematiko, ne, a lahko to preveriš, a mi lahko daš neko težjo stvar. Ne? Ja, ali pa simuliraš, jutri sem vprašan matematiko, postavi mi 3 vprašanja. Ne? Ali pa jaz imam tam avga, ki se zdaj uči to, jaz sem starš, daj mi pomagi, daj mi naloge, tako. Malo sveži znanje, pa se lahko ti učiš mislim, klej ful enih use case. Ja. Ampak ja, tako, kot si ti zdaj dal feedbacka, ne? Jaz bi ful povabil folk, da nam da feedback. No. Ja. Pač da proba, sploh učitelji, učitelji, starši, tisti, ki veste, da ste relevantni. Mislim, smo na začetku in naš mail pač, na moj mail lahko, ali pa spodaj v komentarje, ali pa karkoli. Lahko se tudi kakšni učitelji javijo, pa s njimi naredimo malo, se tudi dobimo. Ne. Ja. Ker to me res ful skrbi, da v zadnjih 10 letih ni bilo več tega do tebe, kar bi se lahko ful več naredil. Ne? Ker učitelji se bojijo tega, ne? Te tehnologije. Eni ne, ampak večina, pa tudi večina mlajše zdaj učitelje. Ampak tudi večina držav se je odločila, ne večina držav. So države, ki so že odločile kar banati ChatGPT, uporabo
In v bistvu razmišljajo, kako se boriti proti temu, ne? Namesto kako iti s tem naprej. Ja. Ker prav videl sem eno sliko, ne vem iz katerega leta je, ko so učitelji matematike v Angliji protestirali proti kalkulatorjem. Pa v industrijski dobi so parne stroje z kladivom, pa tiskarske stroje so s kladivom. To se v zgodovini ponavlja vedno. Ja. Treba je paziti, ne, valjda, ampak se mi zdi, da gremo v to smer, ker je med na drugi strani je toliko sladek, mislim, toliko lahko stvari rešimo, ne. Za nižje sloje, pa ne samo v Sloveniji, a ne, pač tako, globalno, ne. Vsak mu daš tutorja, mislim, to je. Ja. Kakšni potencijale lahko odkrijemo, a ne? Ki bi zdaj bili čist neizkoriščeni. Ne? Tako da, jaz bi ful povabil folk, da se prav z nami povezati, če vidijo kakšne sinergije. Če pa ne vidijo, pa ne šera. Nekaj naredijo, ne? Vsak lahko nekaj naredi. Tako da, ful vam hvala. Jaz sem ful užival, boljše, kot sem si predstavljal. Sploh ta prvi del, ki smo se pogovarjali. Ne? A nisem imel visokih pričakovanj? Nisem sploh imel pričakovanj. Zdaj sam pogovarjam še s temi GPT-4, veš. Sploh, ker sem sam tam. Tako, stari. I'm lonely, can you? Spet se moram zadrejem videti, fuck. Pa se smemo, če damo kakšno kodo za popust spodaj. Ja, komentarje, tako. Ideja fans ali pa neki. Tako. Da boste lahko malo podprli, malo cnej. Tako. Ej, ful, hvala vsem. No. Čau. Čau.